Medtem, ko se nepremičninski trg prebuja iz poletnega dremeža, imamo za vas prav posebno ponudbo. Postanete lahko lastnik rezidence Zeleni list pod Pohorjem v Logu za zgolj 349 900 €. Ponudba je časovno omejena in traja samo do konca meseca oktobra, zato ne odlašite, pokličite na spodaj navedeno številko in se vidimo. Na vas čaka 6 samostojnih, modernih in sodobnih hiš. Poudarim še eno zelo pomembno dejstvo. Na vaši novi terasi boste ob žuborenju bližnjega potoka lahko uživali že to jesen. Zato ne odlašajte, pokličite in se vidimo.